Nastja, ja? A ti veš, kdo je Majda Potrata? Ne. No, ima pa isti koren besede kot, jaz tudi ne vem, ampak ima pa isti koren besede kot potratno pecivo, ki ga, ena gospa, ki je bila v državnem zboru, drugač dolga zgodba. Skratka, potratno pecivo, kaj je to? Ja, potratno pecivo je v bistvu hitra različica potratne potice. Ne? Potratno pecivo vsi poznamo. Skoraj vsi. Skoraj vsi, fenomenalno, pustimo to in danes bomo delala v bistvu kratko, hitro različico. Okus je zelo podoben s tem, da je hitro pripravljena. Reče se potratno pecivo. Zakaj sem se bo odločila za to? Moram povedati, ker se mi zelo zanimivo, da je to bil daleč, daleč najbolj iskan recept na naši spletni strani, največ kot obiskan v preteklem letu. In sem rekla, ok, če toliko ljudi to išče, kuha, da bomo mi to posneta. Ne? Da to je bil razlog, da se danes snemamo to. Pa še pred nami je praznični december in se mi zelo tako odlično pecivo za sladkanje v praznični. Ok, sam glede na to, da je to neka kompleksna zadeva, kakor tle le vijem, zakaj sem pojasla zraven? Zato, ker je enostavna in kraj ponovno pomočnika, ki bo mi pomagal to pecivo narediti. Torej, v bistvu, jaz sem ključen za to, da jo... Ja, tudi tega, veš, kaj torej, to delate torej... tudi zamerno z otroci in vam otroci pomagati, si pač namest otroka vam je s tebe, nas, ne? Tak, uvodna špica. Ja, to je oddaja Vesela želja, a lahko nehaš to z rokami, vsaki oddaji že 20 epizod zapora, to daš. Če to je to moja naravna poza, veš, to je dobrodošlico, dobrodošli pri nas, a veš. Ne, to me ti tako doma, me takole bum, ne, me, ja, torej... Deva začeti, Vesela želica je oddaja, kjer me ona uči kuhati, jaz zdaj še vedno po vseh teh epizodah ne znam dobro kuhati, ampak Nastja, kaj je danes moja naloga? Danes je tvoja naloga jajca, to, kar imaš najrajš, danes jim to prepustila. Zmešana naloga. Vse bom ti povedla. Noč od tega, v glavnem, kaj potrebujemo? Rabimo pekač, lahko je v krogu, to je 26 cm premera, drugače pa lahko tudi pravokotnič, še boljš mogoče za pecivo, je pa 20x30. Pecivo je sestavljeno iz treh plasti, zdaj bomo naredili v bistvu vse tri, res je zelo enostavno, boste videli, in začeli bomo z spodnjo plastjo. To je v bistvu kot nek biskvitni del, oziroma tako zgleda malo kot testo za pite. Ok, kar potrebujemo za to, da imamo eno stekleno posudico, potrebujemo moko, 180 gramov pirine moke, kar boš tita čas naredil, ko bom sestavine, da boš mi ločil jajca od rumenjakov, beljaka od rumenjakov. Ja, to bi jaz naredil. Ja. Kaj moraš zdaj narediti, da ločiš? Ja, rumenjak od beljaka, ja. Razumem. A bo šlo? Ne, nisem še tega nikoli del, kam pa dam, a mi daš eno posodo? Ja, tu imaš dve posodi, rumenjake, beljake. Najbolj, da jih tukaj stereš, pa sam rumenjak ven sem prestaviš. Pa pazi, da ne boš slučajno se ti razlil, ok? Ok, jaz sem pa začela... Ne smej se razliti. Absolutno, da ne, kako ga ne moš pobrati. Ne? Veš kaj, ne, čekaj... Pet strano, prosim, ne vtikuj se malo. Ja, ok. Potrebujemo 180 gramov moke. Jaz bom vzela pirino belo moko, lahko da tudi pšenično belo moko, lahko pravite polno zrnato. Jaz bom vzela s pirino belo. 180 gramov. Mislim, da mi to je nastav. Pa zelo slabo, pa dej Filip, no kaj sem naredil? Ja, pa če nikoli nisem tega ločeval. O, moj bog. Še, imaš dva poskusa, jaz tim šla še po eno jajco, s tem si ne moram nič pomagati. A se ti zdi smešno? To mu se zdi smešno. De, razbij lepo jajce. Ja, ja, pa... Tako na oko, ko jih ne smeš. Ja, ja, v redu, bom pet nazaj šla. Mi je vroče zdaj. 180 gramov moke. Veste, kvaliteta vsakega moškega je, da zna razvneti svojo ženo. Kadarkoli, tudi med kuharsko dajo in očitno mi je to uspelo. 180 gramov moke. Potem rabimo eno žličko pecilnega praška, ne preveč. Eno žličko pecilnega praška. To me bro namerno ne snima. Ja, ja, če snimaš kuharsko dajo. Eno žličko pecilnega praška. Vmes sem tako gledala, da bote mogoče malo bolj videli, ker sem se tako čist skrila tule od zadi. Evo, takole. Zmešamo, potem dajmo pa 50 gramov kokosovega sladkorja. Zdaj pa je to v hladilniku še ena jajca v vrati, hiter. Ja, sam pa boš ti lahko brez mene govorila s kamero. Ko mi čakam, da te ne bo, adijo. A pa boš povedal mu vič, ker sva se pogovarjala. 50 gramov kokosovega sladkorja. Takle, evo, super. Potem lepo takle zmešamo, to so suhe sestavine. Zdaj za spodno plast potrebujemo še samo tri rumenjake, ki bomo zdaj ločili. In 75 gramov masla. Maslo naj bo stopljeno, mislim, naj bo na sobni temperaturi, ker bomo mogli vse to skupaj malo zamesiti. V eno sto. Tukaj je že nateknjeno 75 gramov masla.
Zdaj bomo pa dodali še samo tri rumenjake. Če kaj bom jaz naredila, prednji ti to narediš, bom jaz to kar stavila. Ta dva boš rešila, ne, za backup. Ja, ta dva ja, bom rešila. To se mi zdi zelo smiselno. Zdaj še pa sam enega. In jaz bi povedal, da je to zadnje jajce, ki je danes v tem snemalnem studiju. Tako da, če uspe, uspe. Pa to bom še prelila, če bo slučajno... Ja. Zakaj si puno... Pusmo. Ti sem naredi, kam moš. Ampak važno je, da ona pa, kar reče, pusmo, da pa mene ne more pustiti, ker sva poročena. Mislim, vse da, ampak traja nekaj časa. Okay. Par papirjev. Mislim, sem se pozanimal že enkrat. Preveč to učeš, ne? Pusti ti pa razlijem. Nastja, pogledaj. A, ni čudovit. Ja. Ok, tale tri rumenjake damo v maso. Pa če sem vas sam hotel različne metode pokazati, ta je očitno boljša od ostale. Poslušaj me, zdaj pa tvoja naslednja naloga, da tole zmiksaš v beljake, zmiksaš v tako lepo penico. Uh-huh. Ok, pa bolj ti apaj, da se te ne bo slišal. Jaz bom pa zamisla tole testo. A pogledajte, mi živimo v državi, kjer je neka svoboda govora in tudi, da se mene ne sliši, to je temu se reče diskriminacija, Nastja. Jaz bi to sam povedal. No, pa se pa ti pogovarjaj s kamero. Ja, sej se pogovarjam. No, povejem kakšen vic. Ne, ne bom. Zdaj pražnični. Ne. Recimo onem kapitanu Kluki. A dej, Filip, ne, haj, miksi. Zelo slabo. V glavnem, se bom bolj glasno govorila. Tole maso, zmiksam, mislim, moramo z rokami pregnesti, drugače ne bo šlo v eno tako kepo. In potem bomo dali to v hladilnik, dokaj ne naredimo še druga dva nadeva. Ne rabimo za dolgo, za 10-15 minut, tukaj je na hladnem. Evo, sem vam pokazala od blizu. Mogoče sem si malo napačno posodo zbrala, ker je manjše to. Ampak ni za to. Evo, fajn pregnetemo. Testo je pa zelo podobno tistim testom za pite, maslenim testom za pite. Ja, še malo, pa boš pa 30 sekund še. Ok? Beljake, ko moramo s tepski, bomo uporabili za tretji nadev. Za tretjo plast. Tri plasti so pri tem kopsilo. Evo. Vmes to malo še ven dala, ker tako bo težko. Evo. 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 Takole. Tole je masa za spodnji del. Tule sem zdaj vse sicer nasvinjala, bomo popisali. Evo, taka kepica je, lepo se skupaj sprime, jem dala to, ti boš Filip nesel, ta čas za ročno umnosti govoril, samo v hladilnik dej. Koga? Tole, to del v hladilnik. Zdaj le, ja, za tistih 10 minut, dokaj bom pripravila druge plasti. Jaz pa se sam roke umijem, ja. Živa, mami. A lahko s kamero govoriš nastoje, no, ker treba ime nekaj, recimo, labi bom povedala zgodbo, zgodbo o tem, kako je, sam nisem vnoč pripravljen. Lej, kaj pa če vse imamo vriti, kam gre zdaj ti? Roke se moramo vrisiti. Nastja. Okay. Pejdi, to je to, ne, jaz sem pa naprej. To, veš, kako se temu reče? Potrata časa, veš, in še en koren z besede potra, ne, si vidi. Ja, ok, zdaj imamo pa drugo plast, ki bomo ta čas pripravili, ko se prva plast hladi. Tukaj pravimo 200 gramov mletih orehov. Takle, bom jih kar stresla. Potem potrebujemo dve žlici ruma, to lahko po potrebi, pač po želji spustimo, ampak je zelo boljši okus. Dve žlici ruma. Potem potrebujemo ščep soli in sladkor. Ščep soli, torej čist malo, da ne bo slučajno slano. Takle. In potrebujemo še sladkor. Pravimo spet kokosov sladkor, lahko zmenjati s kakim drugim sladilom. Ampak imamo zdaj skoliko se jim fajn prije. Rabimo 40 gramov. Torej, kar ona reče, sam to naredite. Jaz pač doma sem se navadil. Ja. Dejte se še vi. Drugače, sestavine za potratno potico so spodaj pod tem videom. Med tem, ko Nastja meša tele zadeve. Ne? To je v bistvu srednja plast. Srednja. Takle, malo bom še sam po. Zdaj pa naredimo še samo zgornjo plast. Skupaj se stavimo in damo peč. Pečica lahko se grejete na 180 stopin, ventilacijska, vroči zrak. Uh-huh. Evo, takle. In ona tako to meša. Se lahko ti malo še, malo še premeši, pa ne zdaj, da boš vse sesul, ko sem že to naredila. Tretja plast je pa skutni nadev. Tukaj bomo potrebovali
tri stepene beljake, ki smo jih že stepli, potem bomo potrebovali skuto, 400 g skute in potrebovali bomo še sladilo. Okay? Zdaj pa, če hočemo, da je zgornja plast skutna res bele barve, ne, je ful fajn, da uporabljamo neko drugo sladilo. Jaz sem uporabljala eritritol, ker je bel, lahko je tako, ko so sladka, bomo potem malo narjavkasto potegnila. Torej, potrebujemo te tri sestavine, sladilo, eritritol, stepene beljake in 400 g skute. Jaz sem še eno posodo tukaj vzela. Jaz bi nam samo povedal, da to ima von kot popradna potica, samo tako, da veste. Ok, to pa dekar sem lepo postavi. Takle, evo. Zdaj pa dava 400 g skute. Uh-huh. Tole bom uporabila bio skuto. Bio od Tonija, ajde. Tonija. 400 g. Takle. Potem bomo dala malo sladila noter. Madonna. Evo 400. In ona zdaj to dela. Jaz pa, kot vedno, ne vem, kam mi se dol v tej kuhi. Maj zvrzna skuta. Nastja, a si imela ti kdaj težav, da ne veš, kam se v kuhni postaviti? Jaz sem recimo zadnje dve vdaje zelo velik s tem problemom ukvarjam. Veš kaj, jaz mislim, da ti ne veš, kam se postaviš. Jaz pač delam, rihtam stvari, ti pa se samo premikaš, ne? Ja. Ne. 400 g skute, pa 60 g sladila, jaz znala eritritola, to je v bistvu sladilo naravno brez kalorij. Tako lahko damo tudi kokosov ali pa naravno. Torej, če že morate uporabiti sladilo, dajte zdravo sladilo uporabiti. Ok, zdaj pa tole, samo na hitrico, ne rabi se predstavljati, ker potem še narediš, samo zmeši malo z mešalnikom. Uh-huh. Ne? Da je skuta ne bo groba, samo zaradi tega. Uh-huh. Ok? Jaz sem pa sam tudi nekaj časa. A to sigurno na stran letela? Ja, mogoče bo čist na malo, da je ne dati na ta ful. Degno. Lejno. Vodeno. To je kot pokolka. Nastja, to leti na vse strani. Pa nič ne leti, no. Tako da malo bo, da ne bo skuta imela grudi. To bo pa še kar treba mešati. Sem se to zdaj po moje. In zdaj bomo dejansko samo skupaj dali prvo, drugo, tretjo plast in je to to. Damo pečemo pa 35 do 40 minut. Zdaj, če delate malo bolj visoko, pa lahko 40, če delate malo bolj nizko, vzpemo pekače, bo malo bolj nizko prišlo, pa pečete 35 minut na 180 stopin. Zdaj, Filip, ta čas. Čak samo. Povej. Glede na vlago v prostoru, jaz bi predlagal 36. No bravo, pa boš pa ti naštimo tajmer. Tako, na 36. Na 36, ja. Sam še prej, boš pa šel zdaj po pecivo, uh-huh. Mislim po spodno plast, ki imaš v hladilniku. Uh-huh. Boš pa nesel sem, da zložimo še zdaj mi ga vse to skupi, ne? Pa misliš, da, ne vem, a veš, kaj sva se včer pogovarjala, da... No, pravore. No, pej. Evo. In je res ful hiter, pa zelo podoben okus ima kot potica, manj je res vrhunsko pecivo. In se ga splačim probati. Še posebej tako, če nimate veliko časa za pripravo, ste 1, 2, 3 gotovi. Zdaj pa bomo šli. Jaz bom še tale pekač namastila. Laka z masem, če ga imate. Jaz bom uporabila kar kokosovo olje. Malo stopljeno. Takle, razmažem, da se ne primejo gor stvari. Okay. Evo, jaz sem namastila pekač vmes. Zdaj pa sam skupaj dala. A se včerke dala gor? Ja. Evo. Prva plast je to testo, zdaj ne rabim nič valjati, sam lepo razporedite enakomerno po celi. Bum. Znaš, ti moraš iti v en del kadra, ti si zdaj centra, tako vidiš. Ja, zaradi tega, ker pač, a veš, rada zazajme celoten prostor. V glavnem, kaj sem hodila povedati je to, da ne rabite valjati, ampak kar s prsti, lepo potupčkate testo po celem dnu pekača. Ne rabite pa nič gor kakih zavihkov delati, tako da tako prijaki piti. Naj bo kar lepo ravno. Vam bom pokazala, zdaj sam zrihtam, vam pokažem. Potem grejo pa čez orehi in nazadnje še skutni nadev.
lepo enakomerno približno. A ne da je ful lahko tole pecivo? Kje? Za narediti, Filip. Ja, lahko, lahko. Evo, takle. Lahko. Takle se vidi. Toma bo še odbliza posnel. Ta del. Se lepo prime. In zdaj bomo začeli zdali naše orehce. Ih lepo kar posujemo po celmu. Orehi so čist sipki, mislim, ni neka masa, ki bi se skup sprejela, ampak samo lepo čez posujemo čez celo. Pa bomo pa lepo skutico dali čez. Evo. Maš ti rad orehi, Filip? Ne. Ampak danes si boš jedel. Ja. Evo, takle. Tom, pridi, da ti pokažem. Jaz sem sam takle malo še z roko potupškala, da ne bo... Jo, tole bo tako dobro. Evo, super. In še zadnja plast. No te, zadnjo plast še. Ja. Zadnja plast pa imamo še skutni nadel. Tukaj bi samo pozorila, da ne vse gor vrš, ampak lepo po žlicah, ker da bo te lahko razmazali, da se ne bodo orehi zraven potem... Prijeli. Prijeli. Spop prijeli. In medtem, ko Nastja tole dela... A boš probo tale... A to pa lahko probam surovo. Ja, pa si lahko vse probam surovo. To ne rabiš zdaj pač jesti tega. A ja, pa si zihar, da bi jaz to probal? Ja. A lahko s prstom probam? Ja, lahko, ja. Čist mali. Ajajajaj. Kaj je neka brezosebna stvar, ne vem. Ja, ker nimaš rad skute. Ja. Sam ti tak nič nimaš rad. Ja, ampak v bistvu, glede na to, da nima rad skute, je tole kar v redu, no. Mislim... Itak, si sam redu, ne? Ja, se, okay. Sem, ja, ne. Zdaj pa jaz to lepo razmazala. Takle. In potem gre to v pečico. Viš, kak sem bila hitro gotova. Tako pecivo, dobro. Pa ne rabo nič potice pečiti. Ja, pa jaz bi vse nared potradno potičo leto skrijedil. Ja. Bom babici rekel. No, dej. Jaz se res ne bi delal, ne? Ne, si lahko pa jaz naredim. Si kar šaljivec, veš? Ja. Evo. Takole. Ne veš pa, kaj ga vidite, zdaj bom vedel. Ne, ne bom. Ne, ker si me užala. Rekla se, da nisem smešen. Ja. Vedno tako čudne vice izbiraš. Ja, več mora biti malo škartljivi, ne, jaz sem... Bet... A pa dej, pa zdaj, če že ne vic, a poznaš, kako zanimivo so potratni potici? Ne. Kak ne? Ne, zato, ker... Da nisi pripravljeno ja. Dajo. Aha, o potratni potici? Ja. Ja, pa če dejo potratno pecivo? Ja, pa vem, ampak... Ja, pa jaz sem se pozanimal, maj di potrati, kaj začneš o potratni pecivo? Ja, pa... Nek sem najdu koren besede, ne, tu sem... Neki si naredil, ne? Neki sem naredil. Evo, takle. Vsi mislim na mamo. Super. Tole gotovo. Je pa sam, zakaj pa, a to zdaj več slojev naredila? E, to so tri sloji že. Je pa sam leko ga še ostalo. Je pa sem naravi biti do vrha, malo še... A pa bo to kaj uskipelo? Mal bo, ampak ne velik, čist malo. To je pecivo, sej naravi biti ful visoko pecivo, vroč ga težko narežiš, pa je že torta v bistvu. Aha. Že tek smo dala okrogl pekač, da bo zgledalo kot torta. Aha. Tako tudi pol kot torto narežemo, pa bo taka potratna, ja, kak sem zdaj tule zastrala. Ja, Nastja, dej se zber, no. Ja. Pa si zabrisala, razumem. Pa sem zabrisala, evo. Tule gre za 35 minut obroče pečico in se vidimo čez 35 minut, ko bomo jedli. Potrata, pecivo, potica, gremo. Potratno pecivo je pečeno, po 35 minut smo ga vzela iz pečice. Malo smo ga zdaj še ohladila, da ga bova lahko kar narezala. Evo, gledamo... Dol, takle, zgleda kot tortica lahko, postrežete tudi kot tortico. Mm. Kaj smo, kaj za to, da zarežemo? Zarežemo, direkt v srce, bam. Jaz sem zdaj razrezala te kot tortico, lahko pa tudi kot pecivo. Ej, veš, kako se reče nož po špansko? Kak? Jaz tudi ne vem, dej, narež to, ver. Dej, fin, cipec. Mislim, da so kočara, kočilo, pa še neki čarilo, mislim, da so to vilce, žlica, ampak če kdo vede v komentar napiše. Ajo, pa mi grede, če se še slučajno. Še niste subscribali na tele lušne epizode Vesele žlice. Vidite, ne, to je signal, da se morate subscribati, lahko to vidite spodaj pod tem videom. Mislim, da je prav tak na nek zvonček, ki treba klikati, pa boste obveščeni o super receptih, ki pridejo ven vsake toliko časa. No, tole pa je že potratna
pecivo, pecivo. Ne potica. Potratno, tako. Ja, tekle zgleda, mogoče to boš blizu posnel za naše gledalce, da vidijo, kako gleda. In gledalke. Zdaj, v bistvu, to skoraj potratna torta, ne? Mm-hmm. Da, kot torto. Ja, ampak dejmo. A to sem ti rekel, da je meni mrten naredila za rojstno dan. Jaz, kaj sem imel mehen, sem ful red jedil torteline. Ja, se še izdej. In pa mi je mrten naredila za rojstni dan torto iz tortelinov. O, ful. Zdaj pa tako dobro. Dobro, dobro. A na zdravje. Dobar tek. Dobar tek. Odlično. Kako bi ocenila ta recept, draga? Ta recept... Od 1 do 10. 9. Pač, rekla bi 10, ampak se mi zda, vedno če rečeš 10, potem ni možnosti za izboljšati. Ja. Rekla bom 9. In veseli bomo, če izboljšate ta recept tudi vi. Jaz osebno preferiram potratno potico, ampak če pač... Vaša žena nima 6 ur časa, da potratno potico pripravi. Isti okus ima. Je tole odlična alternativa. In... Ne, res je dobro, prosti. Aj, jaz zaključujem. Ja, no, medtem, ko bo Nastja jedla, lepa hvala za vašo pozornost. A ja, recept najdete spodaj, ti povej, no. Mislim, da smo to že povedali, ampak recept najdete spodaj. Mi pa se vidimo prihodnič v prihodnji oddaji. V zadnji letošnji, decembrski. Mogoče, če sploh bo. Bo. Ampak to ste zvedeli samo, če se subscribe. Subscribe. Lepo se vejte, čao.